Ko smo se v sredo, da bi ljudico posuli s pepelom znamenje spogodnenje minljivosti, je bila Božja beseda, da bo bavila, zdaj je čas milosti, zdaj so tudi zveličeni. Čas milosti. Začeli smo ga in gotovo je najdobji sad te milosti, mir. In sprava s Bogom, seboj in z bližnjim.